V mladosti sem najraje igrala košarko. Igrala sem v šolski reprezentanci, v klubski reprezentanci, sedaj pa z največjim veseljem navijam za slovensko košarkarsko reprezentanco. Hej, Nova Slovenija je blizu košarki. Prav zato smo za vas natisnili program vseh tekem Eurobasketa. Skupaj navijajmo za Slovenijo. Naj Slovenija zmaga. Pridružite se Novi Sloveniji pri navijanju za slovenske fante. Zmagali bomo!